Dobrodošli u obrtnom centru Gašparlin. Na voljo imamo ogromno monstera deliciosa. Kasneje bomo pokazali tudi druge vrste, ki jih pri nas lahko dobite. Smo se zelo specializirali za redke rastline, tako da kar se monster tiče, bomo imeli zelo pester izbor tudi kasneje. In tudi sedaj se že najde zelo veliko. Imamo tudi potem različne kalateje na voljo. Zelo popularna je tukaj recimo White Fusion, ki ima take zelo, zelo lepe varigirane liste, zelo pisani. Rabi pa seveda, gre za občutljivejšo rastlino, potrebuje namreč deževnico. Tako da kalateje so nasplošno znane, da v primeru zelo klorirane vode lahko naredijo kakšne lise, rjave na listih. Tudi druge sorte so prisotne, tukaj si lahko pogledate. Imamo recimo na voljo trenutno tudi zelo popularno Network. Network, ki naredi zelo zanimiv vzorec, mozaični vzorec, tako da zelo skromna rastlina. Potem je tudi tukaj popularna sorta Triostar. Triostar, izrazito lepo barvita, z vseh kotov zelo lepa rastlina.